Moje ime je Domen Donholc, poslušate oddajo Radioaktivno. Getting High with You, Domna Donholca z albuma Mlada leta. Domen, lepo zdrav v oddaji Radioaktivno. Živjo, zdravo. Če se prav spomnim, je bil to single, s katerim si tudi napovedal, da delaš na solo glasbeni poti. Tako, to je bil moj prvi single v bistvu, ko sem ga solo izdal, ja. In že kar nekaj časa nazaj, leta 2018, tako, gledam v svojih e-mailih. Tako, ja, zdaj po teh dveh letih se pa res zdaj zdi, da je ful, oziroma štirih letih že, se pa res zdi, da je cela večnost nazaj, ja. Ampak vse skupaj pa se je hitro obrnilo. Ja, takrat s prvim singlom v bistvu, prvega singla naprej se je začelo kar hitro dogajati, no, pač vse od nekih sodelovanj do filmskih projektov, gledaliških predstav v bistvu, no, tako. Sicer te poznamo od člana Koala Voice. Je to tvoja druga plat, solistična pot? Ja, zdaj mogoče, veš kaj smešno je, ker zdaj v zadnjem času, odkar je ta plata prišla zdaj ven, se ful s tem vprašanjem obadam še več, ker sem se prej mogoče sam osebnost nabrabil. Tako da je neka druga plat, sigurno je drugačna muska. Komadi so tudi iz istega obdobja, ker smo s Koalami kako plato delali, ne. Tako da Koala Voice so 10 let že moje življenje, tako da pač v bistvu je zdaj to nekako kombinacija vsega skupaj, no. Mogoče je druga plat kovanca, kaj pa vem. Danes bova pregledala 12 let tvojega dela, nekaj pišem. Ja, lahko bi tako rekla. Lahko bi tako rekla, no, sigurno so komadi, ki so že kar stari, pač potem najlažje bi rekel, da je to zdaj v 2018 do 2022. Se pravi, vse posnetki, ki so nastajali v tem času, če tudi so komadi mogoče od prej že napisani bili pa podobno, ne, tako da. Torej neko olimpijsko obdobje. To si mi že na zadnje rekel intervju in se strinjam s tem, evo. Potem tako treniraš na 4 leta oziroma imaš te programske cikluse. Ej, to ne boš verjel, tako, pač da so mi dejansko tudi to že rekli, tudi ljudje, ki jih tako ne poznamo oziroma me poznajo sam pre glasbe, da bo je na vsake 2 leti nekaj naredim. Čeprav meni se zdi, da sem v pogonu že od, ne vem, 2010 skos, ne? Ampak zgleda, da na 2 leti pride ali pa na 4 leta pride tudi do izraza. Če pogledamo še kombinacijo s Koala Voice, potem pa so ti izdelki bistveno pogostejši. Zglih zaradi tega, ne? Ker recimo zdaj v 2 letih, 2021 pa 2022, sem v bistvu izdal 2 plate. Ne? Lansko leto našo plato plata od Koala Voice, ki je pa tudi bila bistvu plata leta za lansko leto. Zdaj pa v bistvu tole, Mlada leta 2022. No. Plata na plato. Tako. Imaš vse na police? Ja, to pa se moram zahvaliti mojemu dekletu, da v bistvu v stanovanju, kjer sva se zdaj znajdla, da je naredila kar tak oltarček v bistvu, da so gor vse plate, CD-ji, nagrade in vse podobno, nekaj, kar sem jaz včasih imel kar malo drugačen odnos, no, oziroma mrzk, da je tudi kakaj plate, sploh nisem doma imel. Imam zdaj v bistvu tak oltarček postavljen, pa je vse tam, da lahko gledava, pa se oba da spomniva. To je dobro za obujanje spominov. Ja, pa zavedanje se vsega v bistvu, ne? In tudi zaradi tega, da pač v bistvu vem, da sem konstantno v pogonu, tudi če imam kak teden frej ali pa veš, kaj se ups and downs v glasbi, ne, vedno, kadar pride do nekega relisa, je to prvo pač ta nek osebnostni relis, kaj spustiš vse skupaj in je lahko pač tudi mogoče malo neko prazno obdobje in je pač dober pogled na polico pa videti, aha, zaradi tega v bistvu, ne, tako da. Lahko rečeš, nisem zaston na tem svetu. Tako. Veliko sem že naredil. Lej, bom kar rekel hvala než drugega. Druga ima žensko ime. Tako, Lorenora se reče, zdaj v bistvu žensko ime ali ne je vprašanje, ker ne poznam nikogar, da bi tako ime imel zares. Ne. Delovni naslov tega komada je bil Molotov. Ne, tudi zaradi tega Burn Those Bridges Down in je bil takrat še tak lepa fora, da je pač v bistvu nek tak folpunkerski naslov, pa potem neka minimalistična pop podlaga, pa pač vokal oziroma besedilo ljubezensko recivo temu oziroma nekak ljubezensko-prijateljsko nima vezano. Tako da pa sem pa kasneje z enim kolegom govoril, sem rekel, da to tuhta mi rekel, a veš, da jaz sem pa tuhtal, da bi bil pa za band najboljše ime Poor Man's Grenade. In je direkt ista stvar bila in pa se še nekaj časa tuhto, pa se neko, ajde, da bom zamenil ime od tega, da ne bova imela nekega noskrižja kreativnih interesov takrat, če bo slučajno res to delo. In sem pa dal v bistvu to ime Lorenora, ker sem pa v bistvu tudi potem ga uporabil kot izvajalca, veš, kot da bi Lorenora v bistvu bil človek, ki je naredil potem pač te komade čisto v akustični zasedbi, se pravi pač snemal sem tako, da sem imel kitaro pa svečo zraven. In v bistvu to posnel pač kot nek projekt pač takih akustičnih čist komadov. Ampak je ta prej vam pršel, no, tako da pač je pa to zdaj rato samo en komad, ki je pač bil ta drug v bistvu single, ki sem ga izdal. No. Lorenora, Domna Donholca, to skladbo si sedaj lansiral ponovno ob izdaji albuma. Tako, razmišljal sem v bistvu, ko smo se sprašvali, kaj bi dal za ta prvi single zdaj novega relisa in glede na to, da je Tak je tak bok, ki je ta zadnj, ki je nastajal, prišel ven malo pred relisom, glih zaradi tega, ker je bil glih frišen, pa glih sva ga naredila s Tomažem Aričem in je v bistvu tist bil ta prvi single, ne, še pred relisom, ki je napovedoval tega, pa se mi pa samo ni izdelo
tako smotrno, da bi Get in High še enkrat uporabil, da bi spet kronološko šel. Ne? Pa sem v bistvu takrat vprašal dve PR-ovke punce, ki delajo pri Nika Records, s katerimi sem tudi izdal plato, kater komad pa one mislijo, da bi bile, da najkar same zberajo v bistvu. In so potem vsaj po primarnem občutku rekli za tega, no? Tako da zdaj pa napremo pa videli. Ker tudi nekako mi je bil plan, glede na to, da dosti teh komadov je bilo že izdanih, da zdaj, ki je plata ven prišla, da v bistvu tudi, ko se PR sporočila pošiljajo, da se načaloma lahko sami odločijo v bistvu uredniki in podobno. A je kaj od tega, ker bi uvrstil, v kakšno zaporedju bi, valjda, da bom jaz potem verjetno še kak video spot naredil in potem obuju te zadeve, ne? Ampak načaloma mi je bil tukaj point, da sem v bistvu naredil ločnico za nazaj. Evo, to sem zdaj napisal, posnel, zdaj grem pa v bistvu lahko nove stvari tudi delati. Ne? Se pravi, razmišljati nove stvari, pisati nove stvari, ustvarjati karkoli, ali z bandom, ali sam, ali mogoče celo band narediti, da bi te stvari zdaj lahko live izvajal. Ne? Tako da, ja. Prvenec si naslovil mlada leta. Nekateri bi rekli, da to zveni otroško, da potem prihajajo srednja, potem pa zrela. Tako, to nekako je bil primarna šala v temu, ne? Pač v bistvu sem se spomnil pač učbeniške slovenščine oziroma književnosti, osnovne šole, pa srednje šole, pa za prešerne in podobne, pač kao mlada leta, to, kar si sam rekel, v bistvu pač po obdobjih, da gre. Zaradi tega, ker sem bil dve leti nazaj, zdaj že 27 let star, se pravi, da zdaj komadi, kot so umrl, bo mlad, ne bojo več tako do izraza pršel kot neki morbidni mogoče, ne, kao, da se prepravlja na neki, ampak bolj kot komadi v globalnem segrevanju. Ne hecam se, bova pa še o tem komadu govorila. Ampak tukaj je bil point na mlada leta, pač rabo sem dati nek naslov, za katerim lahko stojim, ker sem vedel, da bom ful velikrat o tem rabo tudi govoriti. Zdaj, ne vem, na poti ali kaj podobnega bi mi bilo mogoče malo preveč, tako pesmi so tudi že vsi dali napisati kot naslov pesmi. Ne. Tako da zaradi tega se neko, ne. Pa plus, da sem bil namen narediti, ker imam še nekaj novih komadov nastal, ki jih tudi live že izvajam v akustični verziji, sem nekako planiral, da bo dosti kmalu verjetno prišli tudi mlada leta 2. Je potem ta album plod mladostniškega ustvarjanja? Sigurno. Tudi slike, ki sva jih noter z Manco Trampuška delala dizajn, ki sva jih noter dala, so v bistvu komponirano vse od 16. leta naprej v bistvu, od nekega osebnega arhiva do potem nekih predstav, ki sem jih vmes delal še pred izdajo tega, se pravi, ne, 2017, Brezimna, in podobno. No. Tako da je nekako sem probal jeti ta mladostniški val, zaradi katerega sem v bistvu v tistem času ljudje tudi radi imeli. No. Tako, kar se tiče mojih frendov pa vrstnikov in tega, pač se je takrat nekako, je ful do izraza bolj prišel, kako sem tuhtil, pol sem začel pa turati pa hoditi po svetu in se je začelo dogajati milijon enih stvari in vzgibov in načinov razmišljanja. No. In tako sem rabil druge stvari začeti govoriti, kad sem jih mogoče v tem obdobju imel. Ne. Se pravi, no. Smo na izi, ker smo itak še srednješolci pa malo več. No. Tako da sem nekako od 17. leta pol v bistvu živel to naprej, ja, veš, no. Tako da sem rabil to neko ločnico, pa tudi mogoče spomin, če že takrat ni ta plata prišla na tak način ven, da je zdaj v bistvu, ne, ker zdaj in zgledam drugač, glasmo drugače, ne veš vse, ne. To kaže, da ustvarjaš že kar nekaj časa. Ja, ja, mislim, zdaj, se pravim, s bandom imamo 20, odkar smo imeli naredili, se pravi, naš naslov, kao Koala Voice in vse to, tako da vsaj 10 let bi se lahko rekli, da ustvarjam, ne, zdaj, ne vem, pazi, to glih, 2 dni nazaj sem snemal kitaro z Andreja Šifrera, za enega komad zdaj, ki smo v bistvu že to drugi sodelovala skupaj in se glih o tem pogovarjala, da on je ideje spod odeje dal, mislim, da pri 28 letih ven, ne, jaz sem dal pa mlada leta pri 28 v bistvu, pa je moj prvenec, čeprav imam že tudi druge plate in glavno, da je mimo tista magična letnica 27, ja, ko si že preomenil. Ja, ja, mislim, sem dosti resno imel, oziroma vmes tudi v tem obdobju itak razumel, da pač se mi ne more nek vudu diktirati kako in kaj, ne? Tako da zdaj se red pošalim, da grem naprej najprej na Kristusova leta oziroma leta Aleksandra Velikega, ne? 33 mislim, da je bilo. Potem pa, kad ta menik spet presedlam, da grem pa pač dalje do neskončnosti ali pa saj nekaj 80 bi rad doživo, no, račmo, da vidim, kako je biti star zares. Do tja še kar nekaj poti, pa veliko glasbenega materiala. Tako, bomo videli, kaj bo, lej, se pravim, se hecam, da sem work in progress, no, tako da upam, da nekaj bom enkrat lahko pogledal, pa rekel, no, se ni bilo tako slabo. Tretja, Feel Free. Ja, Feel Free, to bi pa prvi komad, pa ta prvič, da sem v bistvu sodeloval z založbo. Sonic Tribe so prišli do mene, to je založba, ki ima trenutno Murphy podpisane, pa Batista Cadillac, ki so v člani obojih, so tudi moji osebni prijatelji še iz časa, predno so se za založbe za nas zanimale. Tako da so takrat prišli do mene, smo imeli ne par zanimivih pogovorov, videli so, da ustvarjam, pa da imam pač nek flow. Smo se začeli pogovarjati, kako bi to lahko nekako naredili skupaj. Mene je zanimalo, kako sploh zgleda razlika iz tega, da grem iz alter pa indie scene v neko tako sodelovanje. Komad sem snemal v Bert Rexih v Kočevju z Robijem Bulešičem na bobnih, ki se v bistvu poznava, ki smo s Koalami tudi kaj sodelovali. Zelo dober producent, pa v bistvu glasbenik tudi. No. Tako da takrat smo dali tak komad ven in potem se je začelo v bistvu tudi dogajati na nekem drugačnem, niti ne levelu, ampak v drugih sferah, no, v bistvu. Sicer kasneje smo si dali roke, smo rekli, da se naši interesi mačke ne razlikujejo, jaz sem potem nazaj začel s Koalami delati malo več, tako da smo vsi v čisto redu odnosih, no, tako da respekt v bistvu in Sonicom in Niki Records, da se ta plata lahko zgodila, da so se pogovorili med sabo, kako bojo to naredili in da vam jaz v bistvu zdaj te komade odzvonil.
Domen Donholz z mano vdaje radioaktivno s ploščo Mlada leta. Kot je slišati na albumu, si zelo raznolik žanrsko. Težko bi rekli, da ima samo en žanr. Ja, jaz to povezujem s svojo bipolarno motnjo. Ne, hecam se. Ne, mislim, ja, probam, no, ker v mesem je obdobje, še preden sem v bistvu začel solo ustvarjati, kadar sem je obdobje, da sem bil recimo kak teden frej ali pa kaj tacga med koncerti in to, ne, ker s koalami smo zmer imeli tak način funkcionirati, da nismo en mesec bili skos na turi, ampak da smo v bistvu imeli vikende, trikrat na teden, štirikrat na teden, potem en teden frej in podobno. In glih, kaj si najbolj upogovno, se ti potem malo stavi. Ne, tako tudi mrsikdo, ki tura v glasbenem ali pa gledališkem svetu povedal, da tam nekje tretji, četrti dan je najhujši, ne, zmeri pač potem in iz enega, ko se navadeš, da si miren in iz tega, da koncentriraš. Tako da v bistvu, ko sem si naredil to prvič doma mačke nek tak setting, da sem lahko malo sam snemal pa to, je šlo iz tega, da nisem samo komado ustvaril, ampak sem si začel v bistvu kar izvajalce izmišljavati, veš. Recimo, ne vem, Umrl bom mlad, ko sem ga napisal to prvič, sem se zavedel, kakšna teža bo tega, da bom to napisal pod svojim imenom in podobno, ne, ker tudi sam verjamem v neke take stvari, kot so afirmacije in razmišljanje, kaj bo in tukaj ne gre za to, ne. Je v bistvu band, ki ga je izvajal, tudi z drugačnim glasovnim nastavkom in to so bili v bistvu Štefova Divja leta. In ne poznam nobenega Štefa kot tacga, ne, ampak je nekako to bil point, ne, kako sem lahko to se rešil tega. V bistvu tudi ideja, ki sem je tokrat imel, če sem imel včasih od John Cagea One Takes No Rehearsals, ne, se pravi, da mora biti tudi če ni čist najbolj pravilno posneto, sam da je iskreno, ne, sem šel v bistvu iz tega v nek miselni nastavek, ki je bil muska brez posledic, ne, ker takrat v bistvu vsak komad, ki sem ga izdal, vsaka beseda, ki sem jo rekel, vsaka pesem, ki sem jo prebral, je v nekem sicer mikroorganizmu imela ful vrednosti, ne. Tako je bil statement, tako je bil neki več, kot sam, evo, malo igram kitaro, ne. Tako da v bistvu je to bil nastavek, no, muska brez posledic, ki se je potem pač naredila v to, da aha, zdaj pa lahko stojim za temo, ne. Kdaj se odločiš, kateri žanr bo šla skladba? Ne vem, če rečemo feel free ali pa Maja kaj dogaja, ki je čista pop pesmica. Pustim. Glih zaradi tega, to je bila pa dobra stran tega, da sem v bistvu dost časa lahko koncentriral, preden sem to šel posnet, zaradi tega, ker mi je bilo cool, ker sem lahko pustil ta končni zapis, ne, ker pol enkrat, kaj zapisam, pa bojo ljudje to slišali in bojo rekli, aha, tako mora zveneti in pa bojo tudi vedeli, da sem se kje zmotil ali pa da je kje drugač, ne. Tako da zmeri probam pustiti z leti, ker sem imel s bandom to šanso, da sem bil v kar velik zanimivih studijih in to, sem ugotovil, da tudi studio da zraven nekih posnetkov, tako da različna vrsta kitar, različen glasovni nastavek, različni bobni, električni, tak in drugačni zmeri naredijo neko atmosfero oziroma studio postane inštrument, mikrofon, veš, vse skupaj se zapiše, ne. Tako da sem glih zaradi tega nekako ponosen tudi na ta izdelek, zaradi tega, ker je tukaj so, ne vem, 3-4 različni studiji, vsaj 3 različni producenti, potem tok in tok različnih ljudi, s katerimi sem sodeloval, ne. In se to nekako potem sam tudi s Zeitgeistom nekako zrihtalo, ne, ker tudi recimo, če 2018 bil to prvi komad, ko sem ga posnel, Getting High, pa potem v istem letu še Lorenora, ampak v drugi polovici recimo, pa je potem Feel Free prišel začetek 2019 in sem že jaz nekje drugje živel, ne. In tukaj recimo najlažje, kako bo ljudje to dojeli, tako da si grejo pogledati na YouTube v bistvu tvoje intervjuje, ki si jih z mano delal za te komade, zaradi tega, ker se mi je zdelo, da sva direkt v nekih časovnih obdobjih se pogovarjala in se ful bolj iskreno lahko sliš, kaj je bilo takrat, kot da jaz zdaj povzetek delam. No, tako. Je pa res, da je pa tudi ekipa, no, od ekipe je tudi odvisno, seveda. Ne. Pač, kdo je producent, kdo so ljudje, ki zraven pride odigrati. Prej sem večino časa vse sam probal posnet, potem kasneje so pač tudi prehajali kaki glasbeniki zraven kot sodelovanje. Ne. Torej, YouTube obiščete, oddaja Radioaktivno, tam najdete arhiv pogovorov z Domnom. Kako pa ločiš, to je sedaj za mene solista, to pa je za Koala Voice? Ja, ponavadi jim pokažem komad, to prvo. In potem, če rečejo ok? V bistvu je glih tukaj proces je malo daljši, ne, ker recimo tudi Mercy K, ker sem že pokazal, je šele zdaj prišla na plato, ne, pač ker enostavno takrat ni bil ta pravi cajt ali pa kakorkoli, pa še ni bil komad tako dodelan. Recimo Getting High so sigurno vsi slišali zelo dolgo časa prej, preden sem ga jaz kjerkoli izvajal ali pa posnel, ampak enostavno ni prišel do tega, da bi ga naredil, oziroma sem imel drug material, druge misli, druge stvari so se nam dogajale kot take, ne. Tako da čist, mislim vedno dam komade na mizo, če komu všeč ali pa da bi rekel, to bi pa radi skupaj naredil, mi valjda ni panike, ne. Medtem, ko mogoče pa kac ga pa tudi malo držim zase, ker je pa, to je pa sam moja emocija ali pa kakorkoli, sem tega je ful manjkrat, no. Večino časa je tako, da se enostavno so se stvari zložile drugače in je to. Friend in a bar bo četrta? Friend in a bar je bila, takrat se spomnim, da mi je komad ful pomenil, zaradi tega, ker sem se v eni fazi življenja, pa ni niti tok morbidno, kao neki, da je zafrustriran life ali pa nekaj, ampak zavedati sem se začel, da večino časa preživljam v klubih, v barih, v takih zadevah, tudi če nisem najbolj outgoing person iz prva, ne? Ampak vsak vikend smo imeli koncerte nekje in vsakič se je tudi zgodilo, da sem se zavedal, da sem tam s friendi, ne, da sem v bistvu z ljudmi, ki jih poznam 10 let plus, da se pogovarjamo ne samo o ljudeh, ki grejo mimo, ampak tudi o idejah, o konceptih, pač da se nekako
na ta način bogati mi življenje. Ne? Čeprav bi marsikdo rekel, ali ga njega, on je skozi po nekih klubih ali kakorkoli. Ne? Oda, radioaktivno. Radioaktivno. Vsak torek med 18 in 20. Sveža slovenska glasba. Glasbeni gost je. Oza slovenske glasbe. Friend in a Bar, Domen Don Holtz, albuma Mlada leta. 10 pesmi oziroma zgodb si nam ponudil. Nekaj že poznamo kot single, kot sva ugotovila, nekaj še takih, ki jih morajo poslušalci odkriti. Tako, probal sem dati, se pravim, te, ki so bili studijsko posneti, nekak nakup, pač tako, ki se neko kronološko v bistvu, kako si sledijo, pač vsaj zadnjih 4 leta mojega life-a, no, oziroma mojega življenja. In to je to, pač se mi zdi, da sem probal narediti izdelek, no, se pravi, da sem probal narediti album, ne samo single dati nakup, pa dati skupaj, ampak dejansko neko potovanje po eni strani, no, in kaj sem pa dubil tega, bom pa kar uporabil pač besedo našega basista, Tilna Prašnikarja, ki je rekel, da vedno, ko posluša plato, se počuti, kada se namorje vos, ne glede na to, kam gre. In to mi je načeloma všeč, če je to neka rdeča nit tega. Torej, ko poslušamo tvoj album, dobimo tvojo življenjsko zgodbo. Da, lahko bi rekel, da dobimo, na nek način. Ja, dobimo nek način ustvarjanja, bolj pač, kot že na par intervjuje sem zdaj imel tudi v bistvu temu in so me doskrat vprašali, to so pa nekaj osebno izpovedne. Do neke mere bi rekel, da verjetno ja, nekaj glih to, kar sem rekel, ker sem nekako se navadil biti medij za nekaj, kar se mi dogaja ali pa kar se dogaja ljudem okoli mene. Po drugi strani so pa še zmeri izdelki, na Getting High recimo, sem hotel narediti komad, ki ima neko pop formo, ki je catchy, ki ima dvojnosti noter, ki imajo te zadeve. Je bilo premišljeno napisano, večkrat sem ga pa v bistvu mačken premetavil, predelavil v to končno zadevo. Ne? Tako da, po eni strani, ja, je povzetek mojega življenja, po drugi strani se mi je pa še mrske drugega dogajalo, ki niti ne moram zapisati kot komad takšen, ne? Oziroma je tudi še na par drugih komadov, ki jih bom malo kasneje uporabil, ali bo je kam drugam pršel, ne? Tako da to. V besedilih pa kombiniraš slovenski jezik in angleški jezik. Tako, tukaj mislim, da je rešil, oziroma da je kaj 6-4 ali nekaj tacga, ampak to se spet čisto slučajno zgodilo, nisem niti najmanj razmišljal, da bi dal malo angleških, malo slovenskih ali pa da bi bili vsi slovenski, nekaj to sem imel en drug projekt, preden sem to plato začel potem postavljati skupaj, ko sem na Gorenjskem živu, ko sem napisal v bistvu 5 komadov in sem rekel slovenskih 5, ne, in podobno, veš, ne, tako da zdaj v bistvu je tukaj kombinacija vsega skupaj, no, oziroma je primarno to nek začetek, no. To sem v bistvu gotovil, da v bistvu sta prvo plato zdaj, ne glede na to, koliko časa, pa koliko drugih plat imam, je to nek začetek in da tudi ljudje zdaj na drugačen način to dojemajo. Tudi tisti, ki me mogoče prej niso še slišali na koncertih ali pa videli v predstavah ali kakorkoli podobno. No. Zgodnejše obdobje je bolj angliško, sedaj je bolj slovensko. Ja, to je po mojem ta ločnica, ki se mi je zgodila, ker vmes so nas tudi s koalom konstantno spraševali, zakaj angliščina, zakaj drugi jeziki, zakaj ne več slovenščine, nekaj smo v bistvu samo 2 slovenska komada imeli, ne. Se mi je zgleda to tudi čisto podzavestno naredilo, veš, ne, nisem bil unotko, zdaj rabim pa nujno slovensko pisati, oziroma spomnim se celo, da takrat, ko mi je menedžerka to predlagala, da bi naredil, da v unem cajtu, da sem prav zavestno rekel, da ne, ne, dokler nisem ved premikanja v bistvu ideje in pač naredil 4-minuten komad vse en akord in da je, razumeš, kaj mislim reči, da je bil tako res netipičen komad, ki nisem pričakoval, da se bo vrtil potem po radih, pa se je začel, ne. Tako da tukaj sem pa potem se mačkan vrgo noter v to formo, oziroma tudi ugotovil od vseh potovanj, da mi pa kdaj dejansko paše poslušati slovenščino, oziroma mi paše se tudi izražati v slovenskem jeziku, tudi na nek ful minimalističen osnoven način, ne. Ker doskrat mi kdo reče, ja, se to so pa kar ena beseda, pa sem ono tako, ja, sem, če pa poslušaš, koliko je šojev, čojev noter, koliko je semantično, kako teče zlogovno, ne, pač potem so mačkanje tega telih, kako se že reče, nareči noter, veš, pač in takih zadev nekih stvari, ki sem bil mlajši, si samo ušesa zatisko, ne, zdaj mi pa dejansko to pomeni, oziroma mi je zabavno poslušati tudi govorice, ja, veš, ne, tako, ker recimo že od Stuki do sosedne vasi si lahko predstavljaš, da je mačkan verjetna razlika v narečjih in vsemu, ne, in tako da se mi zdi to neka zabavna, zanimiva stvar, no. Vasi na zahodnem delu občine pa na vzhodnem imajo različno govorico. Sigurno. Na severnem tudi. Ja, no, si predstavljam, ja. Pa smo relativno malo območje. Veš, tudi jaz sem iz Zasavja, ne, in Zagorje, Trbovlje, Hrastnik, Kisoc, imamo že tako neke sicer manjše razlike, ne, ampak je očitno in je zabavno, veš, ne, tako da pa sploh, če recimo gledava Ljubljana, Maribor, Izola, karkoli podobnega, veš, ne, pa sam zabavno je mi je to, ne, za tako mehno v bistvu državo, koliko je raznolikosti pa vsega, ne. Umrl bo mlad bo naslednja, ki si jo že omenjal? Ja, umrl bo mlad pa glih to, no, takrat, to sem pisal pri 16 letih dejansko, to pa pač nikakor se ne hecam, da pač bi rekel, ja, sem že takrat bil ful globok pa razmišljal o takih stvareh, ampak dejansko to je bilo v pubu Pod Skalco v Ljubljani, direkt zraven Križank oziroma zraven oblikovne šole in v bistvu sem tam sedel, vsi so tam neki risali si, cahnali, se pripravljali za svoje pač šolske obveznosti, jaz sem takrat ful veliko bral pa pisal v bistvu in sem si napisal neko, razmišljal sem o minljivosti v bistvu, bolj kot o čem drugem, ne, niti nujno svoji minljivosti ali pa kaj, ne, si zapisal to neko
stvari in v bistvu v temu, da ker pa je dost drugih ljudi, ki pa so tudi govorili o lastni miljivosti in podobno, se mi je zdelo, da je cool, da se tudi take problematike lahko dotikaš, a veš, da lahko rečeš take stvari, sploh v nekem obdobju, v katerem sem jaz odraščal, ki je bil po eni strani mal revival nekega flower powerja, po drugi strani je bil mal 60-ta ta bitniška generacija, pa gremo čim hitreje živeti, pa lepi mladi umret, ne? In sem to tudi opazil pri svojih vrstnikih, ki so na tak način probali ful hiter zastavci življenja, ne? A veš, pri meni je pa tako, da če v glasbi, če mislim, se pa še zraven malo alkohola, pa malo seksa, pa malo drog, pa malo rock'n'rolla, ne? Ampak če nimaš potem še dejansko glasbe, potem mi je to dost bedno. Ne? Vse skupaj potem štekam, pa lahko si nekako ravnovesje postavim, da mi je glasba tisto, kar mi je vrhunec vsega tega in je vse drugo zraven noter malo dovoljeno, pa malo se razume. Ne? Medtem, če je pa point sam to, da se bomo čim hitreje uničili, potem pa brez veze pač na tak način mi živeti, potem pa rej nekaj drugega delam, pa grem nekam, ne vem, rože presajati ali pa kakorkoli, pa imam čist isto lagan život lahko. Ne? Radioaktivno. Umrl bom mlad in Dometon Holc, album Mlada leta. Večina pa govori pri takih skladbah o številki 27. Ja, mačkan, sigurno je bilo to zamek direkt obdobje, ko sem bil v teh letih, oziroma malo pred tem, da se bo to zgodilo. Mislim, da bom bil 27 let star, ne nač drugega. Zdaj si že mimo. Zdaj sem že mimo, ja. Zdaj grem že počasi. Mislim, še malo pa bom 29, v bistvu, še en mesec. Ampak ja, v bistvu je glih to, no. Ful mi je bilo zanimivo, ker pol šele kasneje, ne, kaj je pač postal to resničen komad, pa tudi zanelaš sem noter dal te bobne in tak način ritma, ki me je spomnil na to fresko, veš, ta ples. Mrtvaške. Tako, ne, kako se v bistvu primikajo levo desno na to in si pojo nekaj podobnega, ne. In kar naenkrat celotna stvar, ta ful manj morbidna, ampak samo pač v bistvu del življenja in podobno, ne. Medtem, ker dejansko sploh ne govori toliko o sami smrti, a veš, ne, ker recimo tudi zdaj s časom sem pač se prav spomnil ful stvari iz svojega časa, ko sem še bral ful poezije ali pa nekaj, oziroma celo spomnil se še iz srednje oziroma osnovne šole, ko nam je profesorca govorila o Simonu Jenku v eni pesmi, kako na začetku avtor govori o temu, kakšno je vreme, kakšna je narava, kako se bliska in ne vem, kako se pol gre pa šele noter v sebe pa svoje čustva in kako narediti. In v bistvu nekaj naturalizem, neke vrste, kao, ne. In zdaj ne moram, pač, ker sem naivni umetnik, ki tega neč ni študiral, ampak je v bistvu študiral on the way, ne, se mi je nekako to zdel, da je to nek homaž temu, veš, nekaj s Platom je odkoval, sem se ful hecu s tem, ne vem, prva malo dadaizem, ta druga čisti realizem, ali pa nekaj tazga, ne, malo ekspresionizma, veš, tako, da se vse nekako noter dane. In recimo mi je bilo ful smešen, ker sem hotel ta komad izdat kot single, ne, ker ga do zdaj v bistvu še nisem, sem dobil ful mešanih občutkov od vsega, ne, pa ne moreš tega dati, kaj se bo to res naredilo, ali pa kakšna je to depresivna misel, bojo vsi misli, kakšen si, ne. Potem so mi pa te isti ljudje čez nekaj časa, ko so se neke druge stvari začele dogajati v moj lifeu, pač bilo ono tako, ja, veš, vse imaš prav, ne, pa si ono tako v redu, ne. Domen, ne razmišljaš, daj še mogoče o pesniški zbirki, ne samo o besedilih? To sem včasih ful bolj resno razmišljal, imel tudi v bistvu neke ponudbe na mizi o tem, kako bi to naredil, ful rad sem hodil na pesniška branja oziroma neke te underground pesniške večere. Potem pa v bistvu so mi že prej neki kolegi, ki so v bistvu ful dobri pesniki po duši ali pa ful dobre stvari pišejo, ampak so imeli zmer neke zadeve, da so to bolj obdržali zase in niso to delili svetu in so tudi mene spraševali, zakaj pa ti deliš vse s svetom, ne? Zakaj pa delaš to? Sem dejansko začel mačkam verjeti oziroma tudi po temu pogovoru z raznimi uredniki in podobno, kako bi rabil to zdaj še ne vem kolikrat prepisovati, pa ne vem na kakšne zadeve pošiljati. Sem mačkan opustil to idejo za enkrat, oziroma glih to, lansko leto sem dal plato ven, leto sem dal plato ven. Mi je zanimiva ideja in format, ampak sem pa zdaj toliko malo pisal v zadnjih dveh letih, ko je bila korona in vse to, me toliko ni drajvalo, da bi neke stvari take ven devil, ko je bilo itak vse splošno zmeda in vsega tacga, ne. Da sem v bistvu naredil samo en glasbeni slash, kako se reče, audio zapis tega, no, da sem v bistvu neke pesmi, ki so bili mišljeni kot del neke pesniške zbirke, pač posnel, dal na YouTube in se rekel, da je to za začetek, pa bomo že pol videli, a se bo karkoli od tega dogajalo, oziroma a bo spet prišlo do zanimanja. Ne. Ker v temu sem zmeri takšen, ker pri mladih ljudeh se sploh to dogaja, da takoj, ko začneš te stvari ful resno imati, pa ful bi to, no, tako zdaj bom pa to izdal, se sigurno najde ene 50 ful podobnih ti ljudi, ki so zmeri, no, tako, ja, kaj pa ti veš, kaj boš pa ti povedal, kaj novega. Ne. In s tem sem jim pa trenutno ne da obadati. No. Naslednja bo sodelovanje s Thomas March Collective. Tako, to je verjeten kam, da dam naslednje. Ne. To je bilo pa v bistvu zelo lepo. No. V bistvu v enem obdobju life-a sem se znajdu v temu, da sem rabil malo nekih novih stvari. In sem klical pač enega kolega, ki se ful časa nismo slišala, Matija Koritnika iz Batista Cadillac, ki smo v bistvu kolegi še ful časa nazaj, v bistvu še srednješolskih tudi let. Sem ga vprašal, kje je, če gremo kaj špilat, ne. Ker mi je malo pasel za mena tudi nekak
način igranja in to. In je rekel, da je glih v studiju pr Tomas Marču, da naj vletim. Sem prišel tja, smo se začeli hecati, smo bili ono tako, kaj bomo naredili, naredimo en komad, vsi trije skupi. Smo naredili najprej neko 14-minutno skrupcalo, pač vsega po malem. Potem smo pa začeli pač odjemavati stran, oziroma odzemati stran stvari in pač devati neko strukturo, vsak je dal neko svojo dejco noter, ne, pač kaj. Smo si rekli, ajde, vsi trije smo zanimivi karakteri, gremo narediti nekaj skupnega. Pa sem pa v bistvu jaz vzel en svoj star besedilo, tudi komad v bistvu, ki smo rekli ključ. Ki so ga v bistvu igrala tudi že z manco, ampak obstaja samo nek obskuren posnetek na YouTube. No. In smo to predelali potem v to in sva naredila tudi zaradi tega s Tomažem dvojni naslov, se pravi povej mi stvari in vklepajo kam da dam. In meni ta kam da dam mi da ta nek mačken bolj poetičen del tega, ki me spomne na Ginsberga, pa na Kadiša, pa nekaj tazga. Čist nič drugega, kot sem po načinu beseda, ne. Pa potem v bistvu tudi podajanje notrne. Pa vesel sem bil, ker v bistvu se manco odzvala tudi na povabilo, pa je prišla, pa je v bistvu naredila overturo v komad. Zraven so bili Jernej Šavl, dobijo za kolektiv, je v bistvu kitaro še eno čez posnel čez to, ker sva že z Matijo v bistvu igrala vsak svoje. Ne. Potem Luka, ki je igral pr Murata Jose, bobne, potem še naknadno posnel. Tako da je bil kar tak, sploh, in ta komad je nastavil v bistvu v oziroma proti koncu prvega vala korone. Se pravi, takrat, ko smo mogli se mečken distancirati in te zadeve smo mi v bistvu razširili nekak zasedbo in probali narediti čim več. No. Radioaktivno. Kam da dam, se sprašuje Domen Don Holc, vodaje Radioaktivno. Album si se dal na sceno. Tako, ja, dal in, sem. In kakšni so odzivi? Zelo, zelo zanimivi, pa zelo, zelo cool, no. Dejansko ful veliko ljudi tudi ni pričakvalo, da bojo te komadi taki, ne, glih to, kar se neko, ker so me vajeni mogoče bolj v akustični preobleki ali pa to, kar delam s koalami in mi je to zdaj čist nekaj kaj, kako nismo pričakvali. Ful lepi odziv je tudi od kolegov, ki me poznajo še iz tega časa, ki so v bistvu vsi kupili CD-je, tudi če jih nimajo kam zadati, pa če jih imajo v bistvu zdaj za avto ali kaj podobnega, ne? Ker smo pač v fazi digitalnosti in vsega tega. Tako da zaenkrat odzivi so v redu, no? Pač tudi intervjujemo v bistvu ful velik, po radiju se tudi slišim, ko se kam pelem, brez da bi se sam zavrtil. Tako da zaenkrat je cool, no? Se mi dopade, kaj se dogaja. No? Me pa veseli še, pač vse veselim vseh feedbackov, ki še pridejo, oziroma kaj mi bojo še ljudje povedali. In tudi je ful smešen. Nekateri mi sam napišejo, ej, Getting High, še zmer ta najboljši komad, potem nekim ljudem je Maja, kaj dogaja, ful všeč, ker je meni smešno, pač iz prve, ne? Čeprav sem ga res napisal, kaj sem ga naredil, pa zanele še takšen in mačken šaljiv kot tak. Ne? Tako da ja, so zanimivi odzivi, no? Se veselim. Boš naredil kako promocijo uradno izdelka? Zaenkrat je bil v bistvu nek uraden release en dan preden je plata ven prišla v Pabo Godec v Šiški, ki je bilo tako mečkan tak PR event, ne, se pravi za urednike in povabljene in podobno. Bil je dveh popovdan, ker so ste takrat lahko prišli v službenem času, tisti, ki so pač seveda otegli prijeti v Ljubljano. Jaz sem pa zdaj na tej smešni fazi, ker zdaj sem imel od februarja do zdaj sem jo skoala mi skoraj vsak teden špil in mi še ni se ratal zares prav odbukirati zdaj te koncerte si in pač predstavitve in vsega tega, tako da to nekako zdaj delam, no? Da v bistvu sprejemam povabila oziroma pač podpisujem tudi na maile, kam grem špilati, kam ne. Vmes sem si malo zaželel mogoče tudi drugačnih prostorov, kje bi špil, pač trenutno so mi parki super, pač dvorišča, gradov in podobne zadeve mi trenutno ful dogajajo. Glede na frendi na bar in to, pač kakor sem prej bil v takih situacijah, mi to zdaj paše na tak način, oziroma malo bolj kulturno zastaviti celotno stvar, malo bolj mirno, malo bolj na tako miren način, kot da bi zdaj rabil neki full crowd kontrolat, pa bi to ej, poslušte me, ne? Tako da iz tega bom pa skor siguren, da naredil še eno predstavitev plate, pač glih zaradi tega, da bo tudi lahko pač frendi uletel, pa tisti, ki bi jih zanimal, ampak tukaj se pa tudi dogaja zdaj pač okoli tega, a bo to neka zasedba, ki bo to naredila, a bom to jaz one man band z looperi in pozavno uriti in ne vem, vse, hecam se, ampak v temu stilu. No, tako zdaj si rabim vzeti kak teden, dva, da sploh premislim, kaj se mi dogaja zdaj po vsemu temu, ne, po release-u in po vsemu. Ne. Ker v bistvu zdaj tudi na Štajerskem živim, kar pomeni, da vsak trip v Ljubljano mi vzame tok in tok časa, niti ne samo avtoceste, pa bencina, ampak tudi v bistvu nekega mentalnega razmišljanja, kako in kaj. Tako da v bistvu vsakič, ko grem na vajo za 4 ure, 6 ur, mi v bistvu vzame cel dan. Ne. Tako da sem zdaj na temu, da rabim malo premisliti, kje bi rad bil, na kak način bi rad ustvaril. Vmes sem že imel obdobje, ko sem imel v svojih hiši studio. Ne. Zdaj, a mi kaj tazga spet paše, ali bi se rad vrnil nazaj v Ljubljano pa v sceno, ali bi v Maribor rad kaj tazga pač probu vzpostaviti v nekom okolju. Zdaj, dvakrat, ker prejšnji teden smo bili še v Murski Soboti, mi ful paše ta ravnica, ki se kla okoli vozem. Ne. Tako da ne vem, no. Po drugi strani pa morje vedno kliče. Ne. Kliče pa tudi Maja, ki pravi, kaj dogaja. Tako, in evo, sem povedal, da kar dogaja. Tako da ja, no, ja, Maja, kaj dogaja, pač zanimiv komad mi je bil glizre tega, ker se mi zdi, da je
malo je ta 90-ta vibe pač s tem telefonskim številčnicom in s tem, ima par nekih osebnih zgodb za res noter, tako čist, v bistvu niti ne toliko osebnih zgodb za mene, ampak v bistvu za neki ljudi, ki so mi bili v tem momentu ful blizu. Jaz sem hotel tudi nekaj v tem smislu dati nazaj, ne, da tudi ljudem, ki ne poslušajo zares moje glasbe iz prve, da pač dobijo nekaj od tega, kaj poslušajo. In sploh v tem obdobju, kdaj je to ven pršel. Ne. Bi mogoče eno kitico zrezu ven čist zaradi tega, kaj je marsikomu preveč, pa se mi zdi, da je totalno na mestu, pa totalno paše noter in direkt na uno kitico dobil v tem feedback od folka, je stari, sploh nikoli nisem potuto tega. Ne. A medtem, kaj ta, če imamo dovolj narosti v srcu in duši in ve kak brez sna, ne, se mi zdi, da pač je vsaj v nekom obdobju pač lanskega leta oziroma predlanskega leta, ki so bila za marsikoga zelo težka in čustveno težka in psihično težka, glede na to, kaj se je dogajalo. Se mi zdi, da so mogla biti tam. No. Tako, pa še, veš, kaj se peleš, če se peleš čez ta prav kraju, ta prav momentu, pa da ta komad pride čez, ga tudi tam ga začutiš, pa si ono tako, a ja, štekam. Ne, tako zdaj v nekem undergroundu na Metelkovi verjeten se ne bo zavrtil, ne, ampak je z namenom takšen. No, tako. Podajem radioaktivno. Vsak torek, med 18 in 20. Sveža slovenska glasba. Glasbeni gostje. Doza slovenske glasbe. Domen Don Holt z mano vdaje radioaktivno, Mlada leta je album, ki ga danes vrtiva. Vidim, da si v mladih letih na lunini površini s kitaro in sedeč na stolu. Tako v zjahanih ameriških all-starkah iz Bosne, kravato in cigaretom in potem nekje odzadi za mano je luna. In če se ne motim, je ta slika lune, zemlje. Dejansko resnična slika, ki je bila posneta z nekim tem teleskopom. Ne vem, če sem zihar, ker to morate dizajnerko vprašati, naslednjič, ko bo tukaj ali pa kaj se bo tako srečal. Ampak ta slika naj bi bila načeloma legit slika iz vesolja. Ne? Tako da ja, to z distanco pogledati na stvari pač, ne, v bistvu, tudi kot red se hecam, da sem jaz bolj ta pripovedovalec, ki je ta glavni protagonist, veš, ono, niti ne pripovedovalec, opazovalec, vsevedni opazovalec, ki cel cajt gleda zraven, kaj se mu dogaja. Ne? Tako da mi je bilo smešno. Ne? Slika je pa dejansko iz nekega obdobja turanja, po mojem 2014-2015, pač ta iz coverja in to je bila moja, takrat se mi hvala kitara, ker sem imel cel čas igral eno in isto, pa cel cajt sem imel eno in isto all-starke obute. Torej tudi glasba za vesolje. Ja, tukaj to mi je huda fora bila, no, oziroma glih še korelacija z Koala Voice, kjer smo se delali, pač da smo Indijanci v zadnjem obdobju za zadnjo plato, ne, je bila tukaj neka ta, neka mešanca med nekim folkom in nekim futurizmom in vesoljem, sci-fi-em, ono tretje, četrto, istočasno pa ta neka indijanska prvinskost nekega, ne vem. Veš, jaz sem včasih sem ful rad bral in sem se ful skrival v teh stvarih, ne vem, vala večna lovišča, pa si pol bral pač neko indijansko kulturo, pa na kak način so bili, a veš, ne vem, pol tudi v samih drugih knjigih, ne vem, Stephen Kinga imam ful rad in v eni knjigi vem, da notri govori spet o indijancih, kao da so indijanci s plemena Mipmaki svoje probleme spravljali v kamne, pa jih nosili na vrh hriba, pa so jih pa tam pustili. Ne, in take stvari so mi nekako stale v spominu, ne, tukaj sploh Getting High direkt taka varianta bila, kao da si že tok visok, da že gledaš luno, da že gledaš zemljo iz vrha, pa v bistvu imaš neko drugačno percepcijo pa dojemanje, ker z distance pogledaš v bistvu neko stvar. Ne. Se pogosto tako sjetiš na stol in razmišljaš? Ja, čezdali manj sicer res, ampak mi je všeč, rad imam to, ne. Se mi zdi, da mi je cool, rad sem sam, rad si dam prosto pot, da razmišljam tudi, če ne delam, ne. Če pa delam, pa sploh mi je pa pač to način, kako potem lahko naredim vse, koncept, idejo, kako razvijam nekaj, se postavim v neke karakterje, kako pa bi nekdo drug odreagiral v tem, ali pa kakorkoli. No, tako mi je, se mi zdi, da lahko ustavim glavo, brez da gledam na telefon, ali pa brez da se nekam dam, se mi zdi, da je dost vredno, no, oziroma da pač je to neka povezovanje se s cajtom, da si na ta način zares v času in prostoru. No. Kot si pa preomenil notranjosti, knjižice pa lahko vidimo domno v različnih fazah odraščanja. Ja, ja, to zdaj, to je Mlada leta ena, potem za Mlada leta dva sem pa res one, tam sem pa malo bolj hud, pa neke studijske, pa brez majice, pa ono pa tretji, ti šparom za pol, ko bojo tudi komadi šma. Tam si še tisto s fitnessa pa tisto. Ja, ja, ja. Na bildan. Ja. Album je še v fizični izdaji, kot sva prej rekla, poleg tega pa verjetno tudi dosegljiv na vseh glasbenih platformah. Tako, zdaj mislim, da so Niko Records poskrbeli za distribucijo, v bistvu, da se da prek njihove spletne strani kupiti in v fizični in potem v bistvu vse od iTunesov do Spotify, Deezerja in podobno. Ne. Tako da to čakamo pa v bistvu, če bo dosti zanimanja, pa če, ko se bojo čakalne vrste malo spraznile, da mu pa mogoče še plato vendar še v bistvu za audiofile. Ne. Sem pa rekel, da iz prve bi rad počakal, sem tok, da v bistvu, da smo tole rešili, da se je naredili, pa da se je izdalo, pa da se da dobiti vsaj neki obliki. Pa ful veliko sem v avtu in dejansko ful poslušam glasbe zdaj v avtu, ne.
Tako da mi je ful prav pride, kaj lahko v bistvu, kaj se na špil pelem, poslušam, pa malo pač obnovim in podobno. Besedilo. Tako. Mirno tiho bo naslednja. E, to je pa ful smešna zgodba, ker tega komada pa dejansko sploh nisem hotel iti snemati. Igral sem ga v svoji zasedbi in sem ga, mislim v svojem setu in sem ga začel igrati v bistvu takoj po Umoru bo mlad, sem šel iz Umoru bo mlad, po tej, kaj sem začel govoriti, ker so podobni akordi, sem šel naprej v ta mirno tiho. Ne. In me dejansko med karanteno, kaj sem se pelil s prepustnico za med občinami delati v nek studio za neki drugega, sem se pelil in sem dejansko prav sam ga sebe spomnil. Fakt se res je spomnen komad, kjer je tu je vse tako tiho, nič se ne dogaja, tu je vse tako mirno, takrat se je govoril še o obveznih vojaških rokih, da se bojo na notri dali in te scene. In sem se spomnil tega, istočasno sem takrat spoznal neko ful lepo, prijetno bitje, ki je bil ta komad ful všeč in je še dobil to neko dodatno, neko, ko stojiva se na rahle stvari naslanjeva, neko v bistvu cel svet je propadl, midva sva se najdla, pa pogledaj najo, kako nekak handlava, ko leživa, plešava, ko stojiva se pa na rahlosti naslanjeva v bistvu. Ne. In sem zaradi tega šel posnet, hotel sem, da je tak mečkem bolj, kako bi rekel, nočem reči seksi, ker tako, kaj samo sebi rečeš seksi, ali pa nekaj pač izpade totalno ne seksi, ne. Ampak da je nek tak moment, ne. Pač pa v bistvu hotel sem ga zaključati solažo, ker v teh komadih nimam toliko veliko kitare svoje noter, tukaj sem pa rekel, da na koncu bom pustil in v bistvu glih to, ker ponovatre delam one takes, no rehearsals, je bo isto en take kitare, ki sem jo še čez posnel v bistvu kot solo na koncu. Ne. Radio Aktivno. Mirno tiho in Domendon Holc, poleg tega pa si nas ob izdaji albuma tudi oblekel. Ja, to je bilo tudi po spletu okoliščin v bistvu. Nisem pričakoval, da bom to naredil, ampak veliko ljudi me je sprašvalo, kje se da, da se bo dal CD kupiti, ker sem bil na špilih, ne. In zaradi tega, ker sem vedel, da se nekaj tacga pripravlja, sem v bistvu rekel, kaj pa bi lahko zares naredil, pač s koalami smo že ful nekega merchandise dal čez. In pa sem bil tako, fakt, sem manj 7 metrov od Jimi Hendrixa majico oblečeno ali pa od nekoga. Veš kaj mislim, mi to pomeni, tudi če ne bo nikoli ti vedel, da imam njegova majico oblečeno, ne. Pa sem z ene parimi kolegi se pogovarjal, če pač tako, jo, bi imel moje majico, če ti jo zrihtam. In pa sem je dejansko, sem jih dal natisnem te neparno, zdaj pa kar nekaj zanimanje, že kar nekaj ljudi sem tako videl, da so po špilih imeli te majice oblečene. Tako da, ja, spet da se prek nike dobiti, da se prek mene dobiti, kadar sem na špilih. Hotel sem pa eno tako, da imam v bistvu malo višje rokave, da če imam jaz oblečeno, ker to pomeni, da imam zdaj ful takih majic in lahko sem vsak dan v tednu oblečeno tako, ne? A da je mačken višji, da imam v bistvu zapestje na prostom, da lahko kitaro igram v bistvu, ne? Da mi ne grejo rokavi na kitaro. Tako da, to je bilo čist nekaj za zraven, ne? Nisem bil tako, zdaj pa nujno rabim majice, ampak so se nekako zgodile, no? In evo. Domen, večkrat si že sedel pri meni v studiju, veš, da sem jaz izpraševalec, običajno. Se mi je zdelo, ja, me kar veliko vprašaš, tak. Ja, letos imam v odajah oziroma v intervjujih manjšo spremembo, kaj ti tudi glasbeniki sprašuje druge glasbenike. Okay. Prejšnji teden je gostovala Lamaj, jo poznaš? Lamaj, a ste z Maribora? Ne, z Dolenjske, še Šentjerneja. Pa ne vem, čisto točno, sorry. Je pa izdala album pred kratkim, mislim, na začetku junija, pri isti založbi kot ti. Aha. Ona ti je zastavila 4 vprašanja. Okay. Tako da boš odgovarjal. Ok, pa sorry, da nisem iz prve. Mislim, slišal sem že za ime, sem ne poznam pa osebno, oziroma nismo se še srečali po mojem. Sicer Lara Poreber pričela pa kariero z Jernejem Zoranom. Sedaj pa dela s Bortom Rosom. Borto Rosa pa poznam, ker sem pri studiju najmo enkrat bil, oziroma s koalami smo tam bili. Tako da se upravičujem Lari, no. Si bom pozanimal, si bom pogledal. Evo. Po pa ti zastavila, ko sem dejal 4 vprašanja in sicer prvo se glasi. Kako to, da si se odločil za samostojno pot, glede na to, da si sicer član tako znanega benda? V bistvu niti ne, da sem se odločil, nekak sem rabo to začeti delati, ker sem že preden sem z bendom začel špilati, pač hodil okoli s kitaro pa igral. Tako da potem v tej fazi bilo pa tako, da sem imel, ne vem, če se pohecam 6 dni v tednu špil, ta 7-ga sem bil frej, pa zaradi tega, ker se mi je zdelo, da ga res neproduktivno pač preživljam, če ne grem še tisto nekaj delati, sem pa šel v bistvu še un dan si šel špil narediti oziroma šel igrati. No. Tako da se je z tega začelo dogajati, zdaj pa nimam druge. Ne, hecam se, ampak ja, to je bil nekak plan na začetku, no, da pač je bilo to, da sem ustavil pogonu tudi v off daysih, no. Zdaj mi pa dejansko pač pomeni to ful, oziroma se, mi je fajn zaradi tega, ker se veliko vse počim, pač tudi na drugačen način sem se začel dojemati svojo lastno glasbo, lahko sam poslušam, potem pa sem tako, aha, tako je zgledal, kaj sem posnel, tako je zgledal, ko sem napisal, tako je zgledal, tako, kaj sem se zdaj tega naučil, kaj lahko to za naprej pomeni za mene, tako da, zaradi sebe. Drugo vprašanje. Kaj je največji navdih za pisanje skladb? Doživetja, ajde, dom na malo krajšo odgovarja doživetja. Tretje vprašanje, ki ti ga zastavlja Lamaj. Je skupina oziroma člani skupine Koala Voice povezana tudi s tem avtorskim solo albumom? V tem primeru ja, ker je Manca delala grafično podobo, pa v bistvu pri Kam da dam je sodelovala pri vokalu.
Drugač pa zaenkrat se malo še na distanci držimo. No. Tilna, basista cel cajt hecam, da bo mogla enkrat orgelca prinesti, da bo naredila neko verzijo kacega komada. Tako da mogoče v prihodnosti, ampak zaenkrat je pa to moj projekt za malo pomoči Mance. In še četrto vprašanje. Ali imaš plan tudi nastopati sam oziroma z bendom, tudi s tem solo projektom? Tudi, je plan, oziroma sem že nekako v temu, da sam sem že nastopil. V prihodnosti pa razmišljam, zdaj odvisen od settingov in tega, pa če bi vkomponiral še band ali ne, pa a bo je zainteresiran ali ne, pač tako se pravim, pustim, da se stvari naredijo, no, ampak verjetno bo še kar nekaj špil, oziroma se nadejam, da bojo. No. Lama je vedela, kdo bo gost naslednjega tedna, zato ti je zastavila usmerjena vprašanja. Tebe potem čaka enaka naloga, vendar ti ne boš vedel, kdo bo gost naslednjega tedna, kaj tudi jaz ne vem še. Aha, ok, zbrav, ker tako bom vprašal. Na splošno. Oziroma, popolnoma tvoje ideje bodo. Predzadnja, ki bo spustila, bo Tak je tak bom, tudi single. Tako, s tem sem v bistvu, to je bil ta zadnji komad, ki sem ga posnel tukaj. Nastal je pa ful zanimiv iz tega, ker sem hotel narediti za svoj akustičen koncert, sem se hotel malo vrniti v blues formo, ker sem imel skr dost pozabo oziroma za postavo, čeprav so bili to začetki, pač imel sem eno knjigo, How to play the blues, in zraven si dobil CD in si imel pač zraven te osnovne tam, tadam, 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 tam fore. Potem pač mi je oče takrat kupil eno kolekcijo, Best of, vse Muddy Watersa, B.B. Kinga, Lead Bellyja, Robert Johnsona, v bistvu so bili pač kar tako, niso bili vsi sam njihovi posnetki, ampak neka kompilacija varianta. In sem zdaj z leti pač opazil, da mi paše to, da ni sam vse neko nežno božanje, ampak da je pač malo tega. Tudi počutiti sem se začel malo bolj bluzovsko, kot sem se mogoče pri 16-ih sploh lahko. Ne? Tako da sem pač naredil nek bluzovski komad z smešno noto, tak je tak bo, ker sem pač zadnje dve leti preživel dosto v Mariboru in veliko krat to slišal. Tako da pa sem se ful časa trudil, da bi tam najdel kak studio, oziroma da bi najdel neko zasedbo, da bi lahko tam delal, ne? Sploh v času, ko je bil lockdown pa policijske ure in podobno. In je bilo kar težko v bistvu priti do Ljubljane, oziroma sem dalskrat tudi policaj ustavljali in podobne zadeve pač po poti, ne. S kitaro odzadi in tako ne, gospod, neč nimam, ne. In podobne scene, samo v kitaro grem igrati v drugo občino, čeprav za neke resnične projekte in zadeve, ki so bile potem po radiju in podobno, ne, se pravi pač delovno. Tako da ja, in potem so se pa v tem času, ker sem res kar dost časa zgubil za to, da sem plst najdu, da sem najdu neke ljudi, ki so sploh razumeli, kaj hočem povedati, pa na kak način razmišljam, pa da mi ni to zdaj neka stvar, da se urivam v neko lokalno zadevo sam zaradi tega, da, ne, ampak ker mi pač dejansko te stvari pomenijo, da me kar na konc spet Tomaš poklical, se pravi Tomas Marč, in je bil tako, kaj kaj delam, če pridem kaj v studiju, sem bil tako, evo, direkt, dva komada imam, pridem tja, boš povedal, kaj ti paše. Sva začela delati in potem v bistvu naredila celotno strukturo tega, tak je, tak bo, pač naredila mogoče malo bolj Serge Gainsbourgovsko na koncu, oziroma ta nek Art Nouveau francoski pač s tem že tem momentom. In spet plesen komad, ne, pač malo bolj ritmično, bolj kukor bluzovsko, ampak mi sem ful zadovoljen s tem, kako je nastalo pač na koncu, oziroma kako je tudi bil sprejet iz strani ljudi, pač po neki čase, ko nisem nič naredil. Vmes sem imel še neko ful smešno obdobje svoje, ko sem vse te komade zbrisal iz YouTube-a, iz vseh možnih platform pretočnih, ko sem bil tako sem tok, da dam samo sebi možnost, da se odločim, kako bo, ne, ker vmes je bilo pač sam vse je šlo ven, vmes sem imel še ne par bendov, ki noben ne ve za njih, ne, najete pištole in podobno. Tako da ja, no. Tak je tak boj pa pol v bistvu nekako zacementiral, da evo, zdaj pa res dajem plato ven, zdaj pa pač imam tok in tok komadov studijsko posnetih. So sicer različni, ampak s tem pač definiram, da ja, tako je, tak bo, ne. Radioaktivno. Tak je, tak bo, Domen Don Holc z albuma Mlada leta, vdaje Radioaktivno. Pozabil sem te vprašati, kaj pomeni vmes Don? Ime mi je tako. Dve imene. Tako, zares mi je tako ime in mi je ful smešen, ker res velikrat se to pogovarjam, pa če je to nadimek. In vsakič, ki me vpraša, kdo če je to nadimek, se zmer sam ga sebe vprašam, bem ti še, si ne bi mogel kaj boljšega spomniti, če bi si že dal nadimek, ne. Je pa res fora, da včasih nisem uporabil polnega imena drugega pač na podpisih ali pa v šoli ali pa kakorkoli. Pa čez leta so me pa ljudje začeli spraševati, ker so pa ugotovili, da imam dva imena, zakaj pa ne uporabljaš ti, to je pa hudo, ne. Tako da pa sem res to zacementiral, da je, in potem od takrat naprej se cel cajt pač moram s tem obadati, a mi je res tako ime, ali sem si nadel neko gospodsko zadevo. Smešen mi je ne sploh zaradi tega, ker moj oče je imel nekaj časa tudi špansko državljanstvo in je že tukaj ta neka pač korelacija smešna bila, ker me je on tako poimenoval, ne, kao Domen in Don, ne. Zaradi tega, ker je pa nekako verjel, da bom v svojem lajfu šel nekam v tujino in da pač bojo tam pač potem lažji in bilo, če me bojo po Donu klicali na mes podobno, ne, pa Don Johnson je me ful rad od Miami Vice in je to nekako pa dal kot podpis še zraven, ne. Mlada leta, ko sem rekla, obsega del tvojega ustvarjalnega obdobja. Kako pa sedaj naprej od mladih let, kaj ti sedaj najavljaš Mlada leta 2? Tako, ta Mlada leta 2 se malo hecam zaradi tega, da pač bom ostal mlad čim del caja, tako ker se bo dalo. Ampak istočasno pa zaradi tega, ker imam že zdaj dost komado, ne, tudi recimo
te prej, ko sem razlagal v teh ločnicah, mejnikih, ono trete. Jaz sem to smešno zadevo, ki jih ima sicer še marsika glasbenik, ampak ne pa toliko drugih ljudi, ne, da imam cel čas kamorkoli hodom, imam vsaj nekih 60 komadov v glavi od začetka do konca, kako grejo besedilno, strukturno in je to kar napor do neke mere, ne, oziroma pač je nek način proces razmišljanja. Ne. Tako da zdaj pa že imam dost komadov, oziroma sem že imel to komado, da je bilo težko se odločiti, kva bi dal na plato. Ne. Kaj, že tukaj so raznoliki komadi, vmes sem se res ful vrgu v akustično kitaro in v bistvu samo kitara in vokal moment, ta nek folkovski imel bolj, pač bolj ulca. Ne. Tako da sem ful teh nekih novih komadov napisal, ki se jih že da slišati, tudi ne vem, kam gre sreča, kam greš ti, pač iz slovenskih pet varianta. Ne. Tako da nekak je plan, da bi naredil iz tega še nekaj, ker imam kar na par posnetkov iz live koncertov in to, ki še niso objavljeni, ne par jih že je, ne, da bi iz tega mogoče kaj naredil. Z bandom, kot rečeno, imamo zdaj vsaj do septembra, če ne še malo dlje potrjeno kar dosti špilov, sicer pač smo konstantno odprti za pač nove. Ne. Vmes smo bili po Balkanu še, v bistvu v Novom Sadu smo dosti bili zdaj pa v Beogradu. Nas čaka še nekaj takih tripov. Vmes imam v bistvu endorsement od Sever kitare, se pravi v Izoli je mojster Sever, pač ki že kar dolgo časa dela kitare in smo se v bistvu povezali v času med korona. Me je tipo kontaktiral oziroma me kar prinesel na kitaro in rekel, na, probi, deli, povej, kaj si misliš, kaj lahko izboljšava, kaj lahko narediva. Smo se v bistvu dosti pogovarjali, vmes sva že ne pet modelov na isti način naredila, da sva si jih izmenjala, da sva si izmenjala mnenje. In kukor vem oziroma kukor sva izmenjala, v bistvu čakam na nek signature model svoje kitare, ki bi lahko v bistvu uporabljal in kot akustično in kot električno. Ne. Tako da to mi je tudi zanimiva stvar, ki jo delam. V mesecu dogovarjam še za neke sodelovanje v gledališču spet, ker že kar dolg časa nisem bil v tem svetu, pa mi zdaj po življenju v Mariboru to kar paše, da bi se mačkam bolj kreativno, kulturno še ukvarjal z nečem. Tako da pestro bo, odvisen kva se bo še vse drugega dogajalo, no? Ampak načaloma upam na to, da špili bojo, dogajale se bojo stvari, da bom vzel tudi cekaj cajta, da še v dvojini malo živam, pa podobno. No? Veš, da ima dan samo 24 ur. Nažalost vem, zaradi tega, ker jih tudi veliko krat 24 kar preživim v kosu in grem potem kar naprej. Tako, glih zred tega, no to mi je res smešen, ker nimam nekih drugih ful takih vajsov, da bi rekel, da ne vem, mi kdaj ljudje reče, ja, pa da te ne bojo droge odnesle, pa ono, pa tretje. Se mi zdi, da imam kar glavo na mestu, kar se tiče mrsi česa. Spim pa zelo slabo, to je pa res, ne. In doskrat v bistvu grem spat, ko se sonce začne odzigati in to ful pomirja bolj, ker v bistvu, ker takrat ob šestih, ker bi mogel sedmih, osmih zvečer, ne. Tako. Pozdravila se bova skladbo Tablete, viski, rock and roll. Tako, evo, to je pa joke, ki sem si ga, še en joke, ki sem Kaufmansko pustil pustiti gor, da je kao ta zadnj, čeprav je bil ta prvi, ki sem ga posnel. In sicer, ki sem šel snemati ta prvi komad, ki je kasneje bil Getting High With You, je bil Tablete, viski, rock'n'roll, zaradi tega, ker sem pa hotel kontrast narediti od rock'n'rolla, ki sem ga delal s koalami, se pravi pač kitarsko glasbo full, sem hotel narediti za svoje kolega komad, ki bi se ga ob treh zjutri, ki bi ga slišal, vsi dvigli roke pa začel petna. In takrat je pa to nekako bila ideja, da bi bilo, prišel sem v studio, ga začel igrati, naredil 2-3 take tega, me producent gleda, bi tako pa si zihar, sem bi tako, ja bem, tiš pa nisem, pa sem začel v bistvu Getting High igrati, to je bilo ful dobro in sem v bistvu začela delati aranžma za unga. Tam mi pa prav pride v life zaradi tega, ker se spomnim določenih stvari, tako kot sem rekel, nimam, saj sam zase ne bi rekel, da imam neke vajse z ali enim ali z drugim ali s tretjem, ne. Se mi zdi pa, da tako kot pri vseh drugih stvarih, da se je fajno temu pogovarjati, pa da je nek dober joke na to, pač kako to furat, no, oziroma vse razumeš, kaj hočem reči, vse je po mojem dosti self-explanatory, ono. Ampak ni pa spet mišljeno kot neka samo izpovedna, ampak v bistvu samo kot nek zapis oziroma neka pesem, ki je za nalašč mogoče mačkem patetična. Spuščava jo za konec, v eter oddaja Radioaktivno, Domen, hvala, da si bil moj gost ter uspešno in čim bolj delal naprej. Evo, hvala, vedno mi je veselje, veš. Moje ime je Domen Don Holc, poslušate oddajo Radioaktivno.